Gospod minister, danes ste bili gost seje upravnega odbora GZS Zbornice gradbeništva in industrije gradbenega materiala. V slovenskem programu projektov, ki smo jih prijavili Evropski komisiji, je 5 projektov, ki bodo močno vplivali na slovenski trg gradbeništva. Železnice, vključno z drugim tirom, gradnja 3. razvojne osi, naložbe v energetsko učinkovitost stavb, urejanje vodotokov, gradnja HSE na spodnji Savi, skupno torej okoli 6 milijard evrov. Kaj nas vse čaka, da bomo lahko ta velika pričakovanja prevedli v učinkovit, stabilen izvedbeni plan, ki bo omogočil enakomerno zasedenost kapacitet slovenskega gradbeništva in kvalitetna delovna mesta za zaposlene za daljše obdobje? Ja, glejte, v tem paketu so vključene investicije, ki so tako, bom rekel, vključene v sam investicijski načrt črpanja evropskih kohezijskih sredstev. To je del investicij, ki so že bolj pripravljene, umeščene v prostor, pridobljene so ponekod že tudi gradbeno dovoljenje ali pa bodo v kratkem, kjer so, bom rekel, že projektna dokumentacija dela, zemljišča se pridobivajo. Ta paket je nekoliko ožji po vrednosti, je okrog 2 milijardi evrov. Tukaj so recimo projekti, kot je drugi tir, potem investicije v avtoceste Draženci-Gruškovje, energetska sanacija stavb. Skratka, v tem delu zelo resno računamo, da bodo stvari se v tem obdobju do leta 2020 odvile. Seveda bomo morali še narediti določen napor pri zagotavljanju lastne udeležbe, poleg evropskih sredstev, ki jih je predvidenih približno 700 milijonov evrov, je namreč potrebno potem manjkajoči del do 2 milijard še zagotoviti z lastnimi sredstvi. Tukaj računamo tudi na te inovativne mehanizme financiranja, ki jih tudi ta Junckerjev investicijski načrt za Evropo predvideva. Kar se tiče pa ostalih investicij, ki smo jih tudi predvideli za ta tako imenovani Junckerjev paket, tukaj so recimo še, tako kot ste rekli, investicije v 3. razvojno os, hidroelektrarne in tako naprej, pa bo potrebno še zelo intenzivno delati tudi na umeščanju v prostor, da bomo te projekte lahko potem zagnali v operativno fazo. Vendar računam, da nekaj od njih bi še v tem obdobju do leta 2020 prav gotovo morali pripraviti do te faze, da bi se prav konec tam tega obdobja tudi že prišli v operativno izvedbeno fazo. Pripravili ste uredbo o zagotavljanju prihrankov energije, ki bo omogočila več investicij v učinkovito rabo energije v stavbah. Ali so že kakšne ocene, s kakšnim obsegom investicij na tem področju lahko računa v naslednjih letih slovensko gradbeništvo? Kar se tiče energetske sanacije stavb, to je res zelo pomemben, en prioritetnih vladnih projektov pravzaprav. Tukaj je predvidenih okrog 260 milijonov evrov evropskih sredstev. V ostalem delu pa računamo, da bomo uspeli tukaj angažirati tudi zasebna sredstva, zlasti preko teh mehanizmov energetskega pogodbeništva. Tako da tukaj bo v tem obdobju do leta 2020 tudi kar nekaj 100 milijonov evrov teh investicij, s katerimi bi potem morali doseči tudi ta željeni cilj zmanjšanja rabe energije do leta 2020, za katerega ocenjujemo, da bo približno 3% tlorisne površine javnih stavb potrebno vsako leto energetsko sanirati. Skratka, to je kar tudi ambiciozen načrt.